Put your head up, play! Jojo, lep pozdrav sem, jaz sem Matej Petek, tole pa je analiza zgodovinsko visoke zmage Dallas Mavericksov nad Los Angeles Clippersi. Analiza tudi samega začetka sezone. Nekaj besed bom spregovoril tudi o začetku sezone Miami Heata in odlični igri Gorana Dragića. Tokrat sicer krajši podcast v solo izvedbi, vendar temu podcastu sledita še dva podcasta, ki bosta objavljena kasneje danes, in sicer daljši napovednik NBA sezone in pregled najboljših ekip, med katerimi sta seveda tudi Dallas in Miami. Potem pa še podcast s pregledom prvega dela, skupinskega dela, zaključenega dela Lige prvakov in pregled najboljših ekip nogometne Lige prvakov. Torej, to sledi temu podcastu, vi pa nam lahko pomagate s kakšnim všečkom tega posnetka ali pa naročnino na katerikoli platformi nas pač poslušate, na YouTubeu, Soundcloudu, Spotifyju, iTunesih. Posod so všečki, ocene, komentarji in naročnine seveda dobrodošli na YouTubeu, pa če poleg tiste ikonce za naročnino kliknete še zvonček, boste takoj obveščeni vseh novih podcastih. Tako, to so te formalnosti, zdaj pa kar gremo veselo na delo. Omenil sem zgodovinsko visoko zmago Dallas Mavericksov, 124 proti 73 je bilo na koncu, 77 proti 27 za Dallas Mavericks ob polčasu že. Glede na to, da so Clippersi končali samo s 73 točkami, bi torej Mavericksi lahko tole tekmo zmagali, če ne bi v drugem polčasu dosegli niti ene točke. V prvem so jih dosegli 77, Clippersi končali s 73 točkami. Ja, to precej pove o tem popolnem ponižanju Clippersov, s katerimi se bodo morda Mavericksi zopet srečali v končnici. Sicer pri Clippersih je potrebno omeniti, manjkala sta Kawhi Leonard in Marcus Morris, ampak ob taki igri Clippersov, ob taki igri Mavericksov, tudi če bi igrala Kawhi in Marcus Morris, to ne bi spremenilo končnega izida, Dallas bi še vedno visoko zmagal. Poraz verjetno ne bi bil tako visok, tako katastrofalen, ampak še vedno bi izgubili. Namreč Dallas je pokazal po prvih dveh slabših tekmah, kjer so pravzaprav na plano prišle vse njihove slabosti, pomankljivosti, saj na začetku sezone, sedaj na tej tekmi so pa pokazali povsem drugačen obraz. Že od samega začetka se je videlo, da so izjemno motivirani, Luka je bil izjemno agresiven v napadu, ustvarjal ogromno priložnosti so igralcem zraven, pa tudi učinkovito dosegal točke. Že v prvi četrtini je zbral 13 točk, 6 skokov in 4 podaje. V nekaj manj kot 26 minutah je dosegal na koncu 24 točk, 9 skokov, 8 podaj, ena ukradena žoga, samo dve izgubljeni žogi. Met 8-18, na koncu bi bil met tudi boljši, če ne bi zgrešil vseh 5 poskusov za 3, prosti meti pa 8-9. Na tekmi so na koncu seveda priložnost dobili vsi igralci Dallasa in tudi druga peterka in rezervisti so nadigrali rezerviste Clippersov. Tekma v nobenem trenutku pravzaprav po prvih 5 minutah ni bila več konkurenčna. Poleg Luke velja izpostaviti tudi Josha Richardsona, ki se izkazal z odlično potezo Dallas Mavericksov, odlična menjava, namreč Seth Curry za Josha Richardsona. Seth Curry je dober igralec, dober ostrostrelec, vendar je Josh Richardson boljši igralec, bolj celovit, raznovrsten igralec, ki lahko več stvari počne na parketu in predvsem dosti boljši v obrambi kot Seth Curry. Zaenkrat se ta poteza res kaže za dobro in če bodo Mavericksi nadaljevali tako, kot so igrali na tej tekmi, potem bodo na koncu sezone res morda med 4
tremi najboljšimi ekipami Zahoda. To so tiste najbolj optimistične napovedi. Mnogi so pred začetkom sezone menili, da bi lahko na koncu Mavericksi končali med ekipami, ki bodo v končnici imele prednost domačega parketa, torej med najboljšimi štirimi ekipami, nekje na tretjem, četrtem mestu recimo. Po prvih dveh tekmah sicer ni tako kazalo, kot sem že dejal, na plano so prišle vse slabosti, recimo proti Lakersom porazen skok, proti Sansom so imeli zelo slab met za tri, vendar tisto, kar je že jasno po teh prvih treh tekmah, je, da je njihova obramba boljša, kot je bila lani. Večkrat smo že omenili v naših podcastih, da so lani imeli zgodovinsko učinkovit napad, na 100 napadov so dosegali več točk kot katerakoli ekipa pred njimi. Njihova obramba je pa bila povprečna, malce slabša od povprečja, tam nekje 16-17 obrambo lige so imeli in za resen naskok med najboljše ekipe lige je potrebna boljša obramba. Pogosto govorimo o končnici, zmaguje obramba in to se skoraj da vedno izkaže za resnično, tudi tako zgodovinsko dober napad te ne bo v playoffu popeljal daleč, če ne boš imel tudi solidne, vsaj dobre obrambe. Ni potrebno seveda, da ima Dallas najboljšo obrambo ali pa tudi ne top 5 obrambo lige, vendar tam top 10, top 9, top 8, to pa je nekje že skoraj da pogoj za to, da je ekipa konkurenčna in da lahko resno računa na mesto med najboljšimi tudi v playoffu. Pomemben faktor je pa seveda tudi Porzingis. Če sem že omenil, da je pri Clippersih manjkal Kawhi, vsekakor pri Mavericksih tudi pogrešajo Porzingisa. In z njim bodo nedvomno še boljša ekipa, ko se vrne. Zaenkrat kakšnega konkretnega datuma za njegov povratek še ne vemo, vendar predvidoma naj bi to bilo v naslednjih dveh, treh tednih recimo. In njegov povratek bo seveda Dallasovi igri v napadu in obrambi dodal še eno novo dimenzijo, ki jo sedaj nimajo, ki jo sedaj pogrešajo. Dwight Powell, ki je lani sicer odlično igral v prvi polovici sezone, začenjal tekme poleg Porzingisa in tudi zelo dobro sodeloval z Luko v pick and rollu, sedaj po poškodbi še ni v taki formi, kot bi jo Dallas od njega pričakoval, vsaj glede na to, da tekme začenja v prvi peterki. Powell si je na sredi lanske sezone, tam nekje konec januarja, začetek februarja, strgal ahilovo tetivo, gre za zelo težko in neugodno poškodbo in si zasluži čestitke za tako hiter povratek, vendar je jasno, da še ni pripravljen za te največje napore oziroma je še daleč od tiste forme, ki jo je kazal v tisti prvi polovici lanske sezone. In ta kombinacija Paula in Porzingisa je res odlično delovala. Porzingis visok igralec, ki povleče nasprotnega visokega igralca iz rakete, na drugi strani pa Powell, ki je odličen rim runner, torej center, ki v pick and rollu se odvaja pod obroč, diveman, ki Dallasu daje to dodatno dimenzijo, ta tako imenovani vertical spacing v košarki, pogosto govorimo zdaj o spacingu, kako pomembno je, da imaš na vseh položajih igralce, ki lahko zadanejo za tri, razširijo raketo, razširijo prostor, omogočijo več prostora za prodore, vendar tudi ta vertical spacing, to odvajanje pod obroč, konstantna nevarnost loba in lahkega zabijanja za dve to točki, kar je Powell lani odlično počel, to sedaj še vedno manjka Dallasu. Luka je mojster pick and rolla, eden od najboljših, dveh, treh najboljših lob podajalcev v ligi in lani je napad Dallasa s Paulom in Porzingisom bil zelo nepredvidljiv, ker obramba ni nikoli vedela, odkot preti tista največja nevarnost. Bo Porzingis metal odprt met za tri, bo Paul dobil lob za zabijanje ali pa bo Luka sam zaključil v prodoru.
če se Paul vrne na ta stari nivo ali pa vsaj približa temu nivoju in če Porzingis nazaj pride dobro pripravljen oziroma ne bo potreboval dosti časa, da ujame pravo formo, potem je Dallas lahko letos še zelo nevaren. Tudi Luka ima še precej rezerve. Je potrebno povedati zdaj na začetku sezone, ni še odlično pripravljen, tudi Carlisle je povedal, da bo potreboval še nekaj časa, da pride v tisto pravo formo, fizično formo. Tale hiter začetek sezone je, kot kaže, tudi Luka ujel malce slabše pripravljenega, oziroma je verjetno računal, da bo imel nekaj več časa za to, da pride v tisto pravo formo. Konec koncev je tudi resno računal na to, da bo lahko opravil tisti mini pripravljalni kamp, mini priprave z reprezentanco, odigral nekaj tekem v tem zadnjem kvalifikacijskem oknu za Eurobasket tudi z reprezentanco in na ta način prišel v boljšo formo, ujel tisto pravo kondicijo ali pa vsaj to uporabil kot tisto stopnico, da pride v pravo kondicijo. In glede na kratek čas priprav z ekipo tudi v NBA ligi, majhno število pripravljalnih tekem, bo potreboval še nekaj tednov verjetno, da pride v tisto res odlično košarkarsko kondicijo, kar bo seveda pripeljalo do še boljših iger. Na začetku sezone niso samo na Mavericks, tudi na Luko je po prvih dveh tekmah letelo ogromno kritik, čeprav ni igral tako slabo, ni igral kot glavni MVP kandidat, to je dejstvo, vendar ni igral slabo. Njegova statistika po treh tekmah je 28 točk, 44,4% med, skoraj 45, 7 skokov, 7 podaj, 2 izgubljeni žogi, torej nizko število izgubljeni žog, proste mete meče več kot 86%, to sta dva faktorja, ki ju je moral popraviti iz lanske sezone, zmanjšati število izgubljenih žog in izboljšati procent prostih metov in tukaj je že pokazal viden napredek. Tudi v obrambi, po treh tekmah lahko rečemo, igra dobro v obrambi. Na zadnji tekmi proti Lakersom je pokrival Lebrona, ko sta bila skupaj na parketu in kljub temu, da je Lebron zadel nekaj izjemno težkih metov, lahko rečemo, da je Luka igral v obrambi povsem solidno. Prisilil je Lebrona v težke mete, ki jih je ta potem mojstrsko zadel, ampak proti Lebronu je to največ, kar lahko narediš. Proti takim igralcem je največ, kar lahko narediš, da jim otežiš delo, kolikor se le da in Luka je tukaj pokazal napredek. Dobro prevzema na položajih 3, 4, celo 5, na trenutke prevzemal Gasola proti Lakersom in tudi tukaj svojo nalogo opravil dobro. Celotna ekipa igra bolje v obrambi. S prihodom že omenjenega Josha Richardsona in tudi Jamesa Johnsona, oba igralca, ki ju morda nekateri poslušalci poznate iz Miamija, ko sta igrala z Goranom Dragićem, in igralca, ki slovita kot nepopustljiva, dobra obrambna igralca in morda sta tudi one dva prenesla nekaj te obrambne mentalitete iz Miamija v Dallas. Po tej zmagi proti Clippersom je tudi Luka povedal, da je bil to eden izmed glavnih poudarkov pred sezono, pred to tekmo s Clippersi, bolj odgovorna igra v obrambi in da bo to od sedaj naprej eden izmed faktorjev, na katerega se bodo zanašali v svoji igri. Po prvih treh tekmah lahko rečemo, da je temu res tako. Zdaj, ko govorimo o Lukovi igri na začetku sezone, edina stvar, ki recimo zdaj rahlo bode oči, je še slab procent meta za tri točke. Sicer tri tekme so res majhen vzorec. Tukaj lahko ena dobra tekma, kjer zadane recimo 4-5 trojk z dobrimi procenti, lahko povsem spremeni to sliko. Vendar zdaj po treh tekmah ima manj kot 13% met za tri. Zadev je 2 od 16 trojk in nedvomno bo ta procent na naslednjih tekmah popravil. Lani je za 3 metov malce manj kot 32% pri skoraj 9 trojkah na tekmo. Letos sedaj vrže približno 5 trojk na tekmo, glede na slab odstotek meta je seveda to tudi razumljivo.
Ampak te step back trojke so pomemben element njegove igre. Na nek način ohranjajo obrambo, keeping defense honest, kot pravijo Američani, zahtevajo od obrambnih igralcev, da ga konstantno tesno pokrivajo tudi na trojki, kar Luki seveda omogoči malce več manevrskega prostora za prodore. Lani je stebek trojke pri ogromnem številu poskusov, večina njegovih trojk je pravzaprav bila stebek trojk, zadeval 35, malce manj kot 35%, bolje kot recimo skok šut trojke, jumperje ali pa trojke po sprejemu žoge, catch and shoot trojke. Torej, najtežje trojke je metal z najvišjim odstotkom in mislim, da to tudi potrjuje to, da je on dober oziroma nadpovprečen ostrostrelec. Če mečeš tako težke mete z 35%, je to verjetno primerljivo 40% pri catch and shoot trojkah. Vendar pri teh catch and shoot trojkah pa Luka ni tako uspešen. Tu gre malce naproti recimo tej osnovni košarkarski logiki, pač teže mete bi verjetno moral metati z nižjimi odstotki kot lažje mete. Vendar Luka je specifičen igralec in te catch and shoot trojke, odstotek teh metov bo moral popraviti verjetno tudi selekcijo meta, čeprav mislim, da je ta slab odstotek na začetku sezone pri trojkah več ali manj samo anomalija zaradi mehnega vzorca in mislim, da bo prej ali slej postal ostrostrelec, ki bo tam pri 6, 7, 8 trojkah na tekmo zadel več kot 35-36%, kar je za igralca s takim usagem, ki ima toliko žogo pri sebi, ki nosi toliko odgovornosti in mora početi toliko različnih stvari za ekipo, točke, podaje, skoki, obramba na Lebronu na zadnji tekmi, je seveda tak odstotek odličen. O Luki se pred sezono res ogromno govorilo, takega hajpa, toliko medijskega pompa, kolikor ga je bilo pred začetkom te sezone, Luka še ni doživel tudi v najboljših letih v Realu ali pa v prejšnjih dveh sezonah. Če je bilo v prejšnjih dveh sezonah ogromno dvomljivcev, še ogromno ljudi, ki so pričakovali, da bo morda nezadoval, da bo imel takšne ali drugačne težave v NBA ligi, je letos bilo povsem drugače. Sedaj so pa pričakovanja, da bo dominiral na vseh tekmah, da bo redno dosegal 30 točkovne trojne dvojčke, da bo na koncu tekem zadeval pomembne mete, ključne mete in seveda, da bo Dallas upisal veliko število zmag. To breme pričakovanj je taka zelo zanimiva stvar. Ko so pričakovanja nizka ali pa nižja, jih seveda lažje dosežeš in presežeš. Ko si pa tako dober, da pričakovanja zrastejo v nebo, je pa seveda taka pričakovanja precej teže presešt, kvečemu jih lahko dosežeš in pri takih pričakovanjih tudi hitreje pride do kritik. In Luka je zdaj športnik tistega najvišjega svetovnega formata, športnik, košarkar pod drobnogledom vseh največjih ameriških in svetovnih medijev, od katerega se že pri 21 letih pričakuje skoraj da popolnost. Kakšen teden nazaj sem poslušal popularno športno radijsko oddajo iz Dallasa, kjer so trije sogovorniki govorili o pričakovanjih, kaj pričakujejo od Luke, ne samo za to sezono, vendar za njegovo celotno kariero. In eden od sogovornikov je dejal, da pričakuje, da bo Luka najmanj v najslabšem primeru top 3 ali 4 igralec vseh časov, po zaključeni karieri seveda. Drug sogovornik je dodal, da morda je to malce preveč, top 3, 4, taka pričakovanja pri 21-letniku so morda malce preveč napihnjena, je dejal in je rekel, mislim, da bo top 15 100%, top 15 vseh časov, ampak
za top 3 pa nisem prepričan. In je potem tisti drugi sogovornik že spet rekel, top 15, to bo avtomatično, to samo da zaključi kariero, pa da ne bo imel kakršne koli poškodbe, če ne bo nič treneril, pa se nič izboljšal, bo brez problema top 15. In dodal, da ko govorimo o takem igralcu, so debate samo top 3, top 4, morda top 5. Zakaj to omenjam? Mislim, to kaže, kako neverjetno visoka so pričakovanja. Mislim, da pri 21-letnem igralcu tako visokih pričakovanj, tudi ko govorimo o največjih, najboljših igralcih v zgodovini lige, LeBronu, Kobeju, MJ-ju, Birdu, Karimu, Magicu, vseh legendah, vsaj pri 21 letih, mislim, da tako vehementnih, visokih, neverjetnih, visoko letečih napovedi niso dajali. Kasneje v karieri zagotovo, vendar tako zgodaj pa mislim, da še ne. In to je tako breme pričakovanj, pod katerim so mnogi, vsaj začasno, tudi že spet tisti največji, včasih malce pokleknili, malce jim je spodrsnilo, niso vedno izpolnili vseh teh pričakovanj. To so taka pričakovanja, pri katerih tudi tisti največji čutijo breme teh pričakovanj in to breme ni lahko. Luka je sicer človek, ki vedno poudarja, da že od malega igra pod pritiskom, vedno je čutil pritisk in seveda tisti, ki ga spremljamo že dolgo, to dobro vemo. Od mladinskih vrst Reala do članske selekcije in slovenske reprezentance, povsod je bil pod drobnogledom, povsod je bil pod pritiskom in povsod je ne samo izpolnil pričakovanja, vendar presegal pričakovanja, znatno presegal pričakovanja. Letos, ko sem dejal, bo to precej teže, nasprotne ekipe so odlično pripravljene nanj, sedaj ni nikjer nobenih skrivnosti, skauti in treneri pripravljajo obsežne obrambne scheme, vse mogoče sisteme, samo zato, da bi zaustavili Luko. In to se bo konec koncev samo še stopnjevalo, po kakšnih 2-3 tednih pa bodo Dallas Mavericksi že odigrali dovolj tekem, da lahko nekje začnemo govoriti tudi o tej MVP bitki in delati bolj resne, bolj natančne, predvsem projekcije na podlagi večjega števila podatkov o tem, kje bodo Dallas Mavericksi letos končali. Po prvih treh tekmah lahko z gotovostjo rečemo, da ta sezona ne bo dolgočasna, da bo zanimiva, da bo Luka spet čaral, da bodo Mavericksi ekipa, ki jo bo vredno spremljati. Mlada ekipa, ekipa, ki se še gradi, ki se še lovi, ki se še uigrava, vendar ki je do sedaj pokazala dovolj potencijala, da lahko na njo resno računamo v tej sezoni, tako kot tudi na Luko in njegovo MVP bitko. Omenil sem, zdaj trenutno ima povprečje 28 točk na tekmo ob nekaj več kot 12% na metu za 3. Ko bo se ta procent dvignil tam nad 30, 32, 33, 34 odstotkov in prej ali slej se bo dvignil, mislim, da bo Luka dosegal redno preko 30 točk na tekmo ob zelo dobrih odstotkih meta iz igre. Tako, naj bo to dovolj o Luki in Dallasu, za enkrat seveda še več o prihodnih podcastih. Zdaj bi pa samo še kakšno besedo spregovoril o Miami Heatih in Goranu Dragiću in tista prva stvar, ki mislim, da jo velja povedati, je ta, da je že po prvih dveh tekmah postalo jasno, kako močno so Miami Heati pogrešali Gorana v finalu. Seveda je bilo to jasno že prej, če izgubiš prvega strelca ekipe v playoffu na prvi tekmi finala, bo to nedvomno vplivalo na tvojo ekipo. Poleg Gorana se je tam seveda poškodoval tudi Bam in tudi on imel potem celotno finalno serijo težave s poškodbami, ampak Goran je tisti glavni, ključni motor ekipe, poleg seveda Jimmyja Butlerja, predvsem ko govorimo o razigravanju ekipe, o vodenju in organiziranju napada in seveda v doseganju ključnih košev, košev v trenutkih, ko ekipa rabi koš. Goran je igralec, ki v vsakem trenutku
dejansko ve, kaj ekipa rabi. Če je razigran soigralec, bo skrbel za to, da bodo ves čas igrali akcije za tistega igralca. Če je razigran sam, ekipa rabi koše, bo dal ključne koše. V ključnih momentih zna stisniti, zna odigrati dobro obrambo in ves čas komunicira z vsemi igralci na parketu. To pa konec koncev v en glas podarjajo tudi vsi njegovi soigralci in trener Erik Spoelstra. Po tekmi s Pelikan je Spoelstra še enkrat poudaril, kakšen luksus je za trenerja, da ima na klopi lahko tako dobrega igralca kot je Goran. Pogosto tako dobri igralci nočejo prihajati v igro s klopi, tukaj igra neko določeno vlogo tudi ego, ampak Goran je to vlogo sprejel, zaupa Spoelstri, zaupa Miamiju in se je v njej tudi odlično znašel. Predvsem pa je pomembno pri njem tudi to, da ga seveda pri teh letih, pri 34 letih, prihranijo za končnico in tiste najbolj pomembne tekme, kjer pa bo seveda moral igrati precej več. Tudi sedaj Goran podarja, da ni važno, ali tekme začenja ali vstopa v igro s klopi, bolj pomembno je, da jih končuje in seveda, ko se tekma lomi, je Goran konstantno v igri. Ena mantra, ki jo jaz ponavljam že odkar snemamo te podcaste, je, da je Goran eden izmed najbolj pocenjenih igralcev v NBA ligi, eden izmed najbolj pocenjenih organizatorjev, vsaj ko govorimo o tisti širši javnosti, ampak tisto, kar je res lepo videti v zadnjem letu, po zadnjem playoffu, sedaj, da tudi mediji in navijači končno so videli pri 34 letih, za kakšnega igralca gre. Po dveh tekmah ima v 26 minutah igre povprečje 19 točk, 8 podaj, 3 skoke, več kot 58% met iz igre, sicer podobno kot Luka, tudi njemu še ni stekla trojka, ampak podobno bi tudi tukaj rekel, gre za majhen vzorec in tudi on bo hitro dvignil ta procent na njegovih standardnih 36, 37, 38, v nekaterih sezonah je bil tudi 40 ali preko 40%. Goran se je razvil v zelo dobrega ostrostrelca, ne samo z razdalje, temveč tudi s pol razdalje. Dalje. In kljub temu, da mu še ni stekel met za tri, iz igre meče 58%, v prodorih zaključuje kot v najboljših letih in soigralce zalaga z podajami za odprte mete za tri ali pa zlobi za zabijanja Bema ali pa Rukija Prešasa Achiuwe, ki je pa recimo sam poudaril, kako dobro zanje, da lahko igra skupaj z Goranom, ki mu daje te podaje za lahka zabijanja in s tem dviguje samo zavest. Prešus že malce spominja na neko, recimo, Bema Debajo light verzijo, malce slabšo verzijo Bema Debaja in tisto, kar je vredno omembe pri Miami Heatih, je to, da v zadnjih letih, v zadnjem obdobju res odlično draftajo, nimajo visokih pikov, vendar najdejo dobre igralce. Bema Debajo par let nazaj, lani Tyler Hero, zdaj Precious, pa niso to edini igralci, ki bi jih lahko omenili, imajo še nekaj mladih igralcev, njihov sistem razvoja v G-ligi res odlično funkcionira. In te mlade igralce tudi odlično vključujejo v ekipo. Precious je. Ruki pa že igra pomembne ključne minute brez praktično priprav takoj po draftu. Kot sem pa že dejal, je pa eden od pomembnih faktorjev tudi Goran, ki je vodja na parketu, izven parketa, v slačilnici, mentor, res opravlja vse mogoče vloge. In po tisti nekaj slabši predstavi na prvi tekmi proti Orlandu je Miami na drugi tekmi proti Pelikanom potem res pokazal pravi obraz. Na tisti prvi tekmi so razlog za poraz bile predvsem izgubljene žoge. Tyler Hero, ki sedaj začenja tekme na položaju organizatorja, ni organizator. To je tisto področje, ki ga bo moral še precej izboljšati in to bo morda nekaj časa še vsaj v začetni peterki lahko ena izmed šibkih točk Miamija, vendar potem, ko v igro vstopi Goran in tudi na koncu tekem je vedno na parketu, Miami nima težav z izgubljanjem žog in organizacijo, tako da se lahko takrat s
Herojem dobro dopolnjujeta, namreč Dragič dobro zakrpa te pomankljivosti v igri Heroja. Na drugi strani pa je Hero dober strelec, zelo samozavesten strelec in tudi tako odlično deluje. Mislim, da Miami kljub tistemu spodrsljaju na prvi tekmi, potem kar smo videli do sedaj na pripravljalnih in teh dveh uvodnih tekmah, še vedno lahko rečemo, da sodi med tiste favorite vzhoda, za mesto v finalu vzhoda, med tiste dve, tri najboljše ekipe vzhoda in recimo 4-5 najboljših ekip lige, morda 6. Več o tem, kje sodijo natančno, pa v podcastu, ki bo sledil temu, objavljen bo kasneje danes, v katerem smo pa naredili konkreten power ranking od 1 do 8, vrstni red najboljših ekip in napovednik sezone NBA lige. Med njimi sta tudi Miami in Dallas, tako da boste lahko po tem podcastu slišali tudi bolj podrobno analizo oziroma napovednik celotne sezone. Za ta krajši podcast pa mislim, da bo to dovolj. Upam, da v tej solo izvedbi nisem bil preveč dolgočasen, da je bilo zanimivo in informativno, v naslednjih podcastih pa že spet v razširjeni izvedbi in z, upam, da seveda zanimivo debato. Nič, upam, da se imate v tem prazničnem času kljub okoliščinam, ki letos nasploh niso najbolj praznične. Upam, da se imate čim bolj lepo in lahko vsaj na trenutke malce uživate ob kakšnih tekmah, se sprosite ob ogledu, vsaj zame, najboljše drame, komedije, tragedije ali pa tudi znanstvene fantastike, ki je šport. Tako, da ne bom preveč zaplaval, bom kar zaključil. Še enkrat, če vam je bil posnetek všeč, ga lahko všečkate, se naročite na vse naše kanale in tako boste obveščeni tudi o prihodnih podcastih, ki bodo sledili v prihodnih dneh. Lep pozdrav, lepo se mejte, ostanite zdravi in se slišimo kmalu.